Lepo pozdravljeni, moje ime je Neža Klemenčič in prihajam iz Tržiča. Že skoraj celo življenje se ukvarjam s konjeniškim športom, delam pa v marketingu in grafičnem oblikovanju. Na Miss Earth sem se prijavila, ker mi to pomeni velik nov izziv, kot tudi nove dragocene izkušnje in znanja, saj imamo tukaj priložnost sodelovanja z odličnimi mentorji skozi celotno tekmovanje. Od tekmovanja pričakujem eno veliko dogodivščino, kot tudi življenjsko popotnico ter seveda čim boljšo uvrstitev glede na vložen trud.